Veliko Slovencev sploh ne ve, da bi lahko vsak dan zaslužili na Fiverru, kjer vsako sekundo ljudje kupujejo storitve. Besedo predajam Matiji Ješaru. Zdravo, sem Matija in vsak mesec zaslužim zelo dobro preko Fiverra. Brezplačno bi ti rad pokazal, kako lahko tudi ti zaslužiš preko spleta. Prijavi se spodaj, število mesta je omejeno.